Gorilli Piščin na kanalu Fighter Si. Danes mi je v veliko veselje in čast, da lahko ob sebi pozdravim še eno legendo slovenskega karateja. O meni je Zdravko Romih. Zdravo. Kmalo bo 50 let od tvojega začetka ukvarjanja s karatejem. Ja. Da nam povej, kje in kdaj se je to začelo. Ja, res bo kmalo 50 let. No, začelo se pa je v Ljubljani, ko sem šel na študij v Ljubljano na Pedagoško akademijo. Sem v tem tudi spoznal v bistvu karate. In sicer sem začel leta 1974 v karate klubu Tempo Ljubljana. No, kasneje sem v bistvu šel nazaj živeti v Hrastnik, v Zasavje, pa sem se potem priključil karate klubu Trbovlje, ker so gojili isti stil Shotokan in seveda tam potem nadaljeval to športno pot. V glavnem, zelo zanimivo, pesto življenje je to bilo. Oprosti, kaj te prekinjam, mogoče, da se vrneva na sam začetek, se pravi Temple. Ja. Pri komu si to bil? Kako je to takrat sledilo? Koliko časa si ostal v Ljubljani? Ja, v Ljubljani sem tam treniral približno dve leti, ne? In sicer pri Šustar Janju in pri Lipaj Mircu, pokojnemu, no in seveda potem sem šel v karate klub Trbovlje, kjer je bil trener Fritz, brata Fritz Zdenko, pa Marjan. No, v glavnem, tam sem nadaljeval pot, tekmoval in seveda se potem nekako prebil tudi do reprezentance, kar je bilo za tiste čase, pa za mene osebno, ko je en tašen podvig na Monteverest, ker so bili zelo težki pogoji za treniranje v primerjavi z današnjimi, pa vendar v tej vrhi jugoslovanski konkurenci sem si priboril mesto, ker je bilo za mene res neverjeten uspeh. Ne. No, to ravno želim povedati. Pravzaprav govorimo o jugoslovanski reprezentanci, kar vemo, da Jugoslavija v tistem času je bila tudi zelo močna, kar se samega karateja tiče, ampak tudi ostale republike v nekdanji tadanji Jugoslaviji so bile, kar se samega šotokan oziroma karate stila tiče, zelo močne. In to je bil res velik podvig se uvrstiti v državno jugoslovansko reprezentanco karatejo. Ja, res je. V glavnem, tudi glede na to, da nisem ne vem kakšen velik orjak, sem mogel res napeti vse sile, da sem se priporil tisto mesto med temi, lahko rekel, zelo velikimi, močnimi jugoslovanskimi karatisti. In še enkrat lahko rečem, da sem srečen, da sem lahko bil prisostval tudi en del zgodovine jugoslovanskega karateja, no? Ker seveda jugoslovanski karate je bil res nekrat v same evropski svetovni špici. Dosegel si ekipno, da se mogoče vrnemo najprej na evropsko prvenstvo. Ja. Ste dosegli drugo oziroma tretje mesto. Ja, ja. Ekipno tretje mesto v Bregencu leta 1980. V glavnem, izjemen uspeh je za mene osebno, ne? In tudi lahko rečem, da še danes nekako sem ponosen na ta dosežek. Je pa še ena zelo pomembna tekma bila, to je bilo pa v Skopju, ja. To je pa balkansko prvenstvo, na katero si pa še, bom rekel, posebej ponosen, glede na to, da je takrat je bil neodločen izid z Grki v ja. Finalu. Ja. Ti si šel v zadnjo borbo ja. Ja. In ja. Zmagal. Tako. Takrat dejansko. Ja. Da ne malo povejo prek tega. Ja. Se pravim, ko nazaj človek snema, res smo bili entuzijasti, izjemni, ker v bistvu trenirali smo veliko samostojno, tudi v klubih, ampak moram reči, da recimo ta uspeh proti Grkom
je bil velik uspeh, ko smo dosegli potem tudi zlato medaljo. In moram reči, da sem tudi na to medaljo še posebno ponosen. Nekje sem zasledil, da ko so začeli dvorana slikati Jugoslavija, takrat je bilo vsega rešeno, se je rekel, to bo biti zmaga. Bo posebno, ja. Je bilo tako. Ne. Ponesel mi je ne, še dodatna motivacija in tak je potem prišel do tega rezultata. Kaj bi, če bi danes primerjal tekmovanja v preteklosti, da bi naredil eno sporednico v preteklosti in danes? Ja, kar velike razlike so med karatejem nekoč pa danes. Moram reči, da v tistem obdobju je moč prevladovala, čeprav tudi tehnika je bila na nivoju, bolj so te borbe tudi, moram priznati, grobe. Tako da v bistvu, zopet, ko malo nazaj človek snema, se kar vpraša, koliko je v bistvu riskiral, ampak v tistem obdobju, ko smo bili pa v igri, niti v tem nismo razmišljali. Ampak smo enostavno šli do konca. Danes je seveda ta karate bolj human, oprema zaščitna je, za roke, noge, telo in to je prav. Ne. Moram reči, da takrat, ko smo tekmovali, mi smo bili starejši, to možje že praktično, ne, dočim danes v bistvu prevladujejo otroci in pravijo, da so otroke zaščiti. In seveda ta karate zdaj je tudi, ima svoje kvalitete, ne bi zdaj hotel poudarjati samo tisto obdobje, svoje obdobje, ampak tudi to obdobje, ki je zdaj v bistvu živi karate, ima svoje čare, svojo dinamiko in svoj, v bistvu svojo kvaliteto. V času tvojega tekmovalnega obdobja, katera je bila tvoja specialna tehnika? A so to ročne tehnike, cukija, so bi to nožna tehnika, ne vem, majgej, kaj je tista, ki je najbolj potekla, ja. ki vsako neko specialno prečuje, zdaj bom pa na to nabil, ne? Tako. Ja, nožne tehnike so bile zelo ljube, recimo malaši, Mavaši, ki me je tudi pripeljal po praktično reprezentanco, ko sem na turnirju varnosti v Ljubljani premagal državnega prvaka Gavrinoviča z Mavašem in potem je bilo tukaj neko začudenje in potem tudi sem prišel na spisek jugoslavijske reprezentance. No, kasneje sem pa tudi izpopolnil Džako Zuki, tako da v bistvu Mavaši pa Džako Zuki bi bile moje specialke. Specialke. Kaj pa ostala tekmovanja? Si bil na več teh tekmovanjih, glede na reprezentanco in tudi kot klub, to ste tekmovali. Ja. Da Trbovlje je bil zelo močen, še danes zelo močen, to je zelo močen klub. Tako. Ja, v bistvu več je bilo teh tekmovanj in sicer eno bi mogoče izpostavil Bihaču. Tam je bil turnir, takrat se je imelo obracanje odnosti, ne. In moram reči, da so prišli vse reprezentance Republike Jugoslavije in potem se pomirile v zelo dinamičnih in pa tudi zelo borbenih bojih. No, eno leto se je pa zgodilo tako, mislim, da je bilo to 1981, ko v bistvu slovenska reprezentanca se ni deležila, jaz sem edini prišel dole. Ostali niso prišli in čeprav je bilo to ekipno tekmovanje, so se zaradi mene odločili tudi po individualno tekmovanje, ne. Posamično in so bili navdušeni, da je saj en Slovenec prišel dole. No in moram reči, da sem ta turnir tudi osvojil in lahko rečem, da je to pa tudi izjemno močen turnir in izjemno tudi uspeh, ker težko se je predstavljati, da je Slovenec sredi Bihačo premagal v bistvu celo tedanje Jugoslavije. Tedanje Jugoslavije. Vse tekmovalce. Tako. Čestitke. Se pravi, kdaj pa se je tista prelomnica zgodila v tebi, da si se odločil nehati tekmovati? Ja,
Glavnem, tako sem zelo dolgo. Moram reči, da sem potem tudi tekmoval pri 42 letih na svetovnem prvenstvu za veterane v Milanu leta 1997. No, potem, po tem tekmovanju sem pa v bistvu se nekako upokojil. Ne. So bili kakšni rezultati v Milanu? Ja, v Milanu moram reči, da sem bil peti. Ne. Malo je manjkalo za medaljo, ne. Ampak moram reči, da sem se pomiril z favoriziranim Italijanom, s katerim smo imeli zelo trd boj. In moram reči, da tudi sojenje je bilo nekako pristransko, gledalo, da bo Italija pripravljalo. Tako da je bilo zelo težko ga premagati in potem je tudi bil kasnejši zmagovalec. Ne, ne bi hotel zdaj Italijana podcenjevati, imel prav gotovo kvalitete, ampak moram reči, da sem imel zelo dober feeling in dober čutek v borbi. Ampak enostavno te medalje, ki si si želel še svetovnega prvenstva, enostavno nisem potem osvojil. In potem je bila to prelomnica, zdaj pa... Tako, tako, tako. Odprl si svoj klub. Tako, tako, ja. Potem leta 1986 se preselil iz Zasavja na Kozjansko. No in tukaj je potem ustanovil tudi klub leta 1986, kar je te klub Kozjansko in Sotelje, kater še deluje danes in je kar lepo uspešen. In moram reči, da sem zelo vesel, da je vzel sin Miha, ki ima polno idej. In tudi je velika njegova zasluga, da je karate klub Kozjansko še vedno med boljšimi klubi v Sloveniji. Si pa sam tudi sodnik, še zmeraj si sodnik. Tako, sodnik sem še vedno. Mislim, da bo že tudi blizu 30 let, ker sodim me tak, da v bistvu vse te izkušnje, ki si jih pridobil v borbah, v treningih, sem potem poslušal prenesel na sodništvo, tako da v bistvu je sojenje tudi ena zelo zanimiva zadeva, en izziv. Vsakokrat, še zdaj, pri praktično 66 letih, še vedno čutim neko zadovoljstvo, tako da še vztrajam. No, vidim pa bomo, koliko časa še bomo, ker sem med starejšimi sodniki, tako da in bo treba dati verjetno k malo mesto tudi še mlajšimi sodniki, ne. Sodiš samo na slovenskih tekmovanjih ali tudi izven, se pravi nekakšno mednarodnih? Ja, sodil sem tudi na mednarodnih prvenstvih. Zdaj v zadnjem obdobju sem se pa bolj koncentriral samo na slovensko sceno. Tako da v bistvu malo se umika, ne. In kaj pa uspehi karate kluba Kozjansko? Ja, moram reči, da smo imeli skozi kontinuiteto dobrih rezultatov, tako da v bistvu imamo tudi balkanskega prvaka, Leona Sodina, potem viceprvaka Balkana, Grega Zbila, no in Bele Luka je bil pa tretji na balkanskem prvenstvu, ker je v bistvu špica za te razmere in pogoje, v katerih v bistvu trenira karate klub Kozjansko. In moram reči, da prav ta retrovalnica je tudi ena kovnica medalj. Poleg tega imamo še polno državnih prvakov, pokalnih prvakov. Celo eno leto smo bili najboljši klub v Sloveniji. Res pa je, da se potem seveda to spreminja razmerje, vendar še vedno nekako iščemo stik z slovensko kvaliteto. Tudi zdaj na balkansko prvenstvo je šlo 6 tekmovalcev, videli bomo zdaj, kakšni bojo rezultati, mi smo optimisti, upamo, da bo tudi kakšna medalja. Tukaj pa govorimo predvsem o mladih, to so mladinci, kako je to? Ja, to so člano, tukaj še člano. Tukaj ni člano, ni člano, to so tako imeljani dečki, potem kadeti, skratka, v bistvu
članov v klubu je manj, ne? Ker že prej sem omenil, da je prioriteta za slovenskim karateju predvsem ta mlajša populacija in tudi v našem klubu v bistvu je približno tako. Res pa je, da je kar nekaj starejših članov trenira rekreacijsko in smo zelo zadovoljni, da recimo v našem klubu trenira celo en 72-letnik. Ne? Tako da v bistvu je kar pisana struktura, samo res pa je, da je podarek na mlajše. Ne? Zdaj dajmo takšno vprašanje. Kaj praviš na karate kot olimpijski šport? Ja, to je škoda. V bistvu stalno se sprašujem, zakaj ni stalen olimpijski šport, ker je v bistvu tašna množičnost, tašna udeležba ob teh pogojih, ki jih ima karate v primerjavi s drugimi športi, zelo kvaliteten šport in tudi medijsko ni tukaj izpostavljen, je to velika škoda in sprašujem se, zakaj ne in odgovora ne najdem. Ker v bistvu vse atribute ima ta karate, da bi bil lahko olimpijski šport, vendar zgleda, da je preveč razcepljen po stilih, tako da v bistvu potem nekako je težko najti neko rdečo nit med vsemi temi stili, da bi recimo karate postal tradicionalen pa kontinuiran olimpijski šport. Kaj pa ta pravila VKF? Ne? Ja. To so v bistvu enotna pravila za vse stile. Ja. Zdaj je mogoče, da je razlog ravno to, da se nekateri stili niso priključili te federacije. Ja, v bistvu, ker glede na to, da vemo, da je karate drugi najbolj množičen šport na svetu za nogomet. Vse to je v bistvu, to je tist podatek, ki bi mogel karate pripeljati med stalne olimpijske športe. Ne? Ampak zgleda, da posamični interesi določenih stilov tradicionalnega karateja so premočni, da bi prišli do nekega preboja na tem področju, da bi karate postal stalni olimpijski šport. Kaj pa misliš, zakaj v Sloveniji ni toliko članov v tekmovalni konkurenci? Da večina se zadeve končajo tukaj pri koncem srednje šole, se nekako ustavijo, mogoče tam na fakulteti. Kje so člani? Ja, to je v bistvu nekako po mojem odgovoru, te, da se potem zasitijo otroci karateja, dosežejo svoje rezultate, potem karate ni financiran, ni stimuliran in člani, ki imajo potem seveda še druge ambicije, verjetno navlagajo toliko več naporov v svoje izpopolnjevanje, tako da v bistvu bolj gremo gor proti starejši populaciji, karatistov, manj jih je in na koncu se ostali, tako da v bistvu je konkurenca na članski konkurenci danes ali pa nekoč res različna. Takrat v našem obdobju, narkovaju našem obdobju, pa v bistvu je bilo ravno članstvo najmočnejše, ne? Ker pravi, moram reči, da so se borili možakami stari tudi po več kot 30 let. No, recimo, jaz sem rekel, da sem predvajšil za tih letih celo na veteranskem prvenstvu, vendar ta entuzijazm zgleda, da ugaša pri starejših članih v Sloveniji, tako da v bistvu je to verjetno en razlog, da je manj članstva v starejši kategoriji. Zdaj, kot mladi tekmovalci v tvojem klubu dosegajo in sam klub dobre rezultate, veliko uspehov, veliko pokalov, veliko medalj, tako se pravi mladi kot ti. To imaš v enem posebnem prostoru, postavljene, zložene na vidnem mestu.
pa predlagam, da si midva to kar pogledamo in da mogoče kak pokal pokomentiraš oziroma kakšno medaljo. No, to je v bistvu tisti pokal iz Bihača, kjer so prav, lahko rečem, ne da bi zdaj povečal samega sebe, ampak organiziral tudi individualno tekmovanje zaradi tega, ker se ni udeležila ekipna reprezentanca Slovenije. No in moram reči, da potem ta pokal mi je ostal kar v enem tašnem lepem spominu. Te turnire JLA se je včasih imenoval, kjer sem tudi dosegel prvo mesto v Trbovljah, kjer so se praktično zbrali najboljši absolutni tekmovalci iz Slovenije in lahko rečem, da je kar bilo treba dobro zagrist, da sem prišel do tega prvega mesta. No, to je tudi en tašen dosežek na karate pokalu turnirja v Trbovljah iz leta 1983. Leta. To mi je tudi tukaj uspelo in moram reči, da sem bil zelo zadovoljen. Ne? No, to je pa medalja iz prvega balkanskega prvenstva iz leta 1980, kjer sem v bistvu dosegel tisto zlato medaljo, katero smo tudi opisal prej v intervjuju. Tukaj so v bistvu potem priznanja, medalje, pokali, kluba, tudi še je nekaj pokalov mojih osebnih. Moram reči, da se kar nekaj nabrali in seveda je to ena tašna motivacija, ki vodi karate klub še naprej v osvajanje novih medalj in priznanj. Čeprav pa je seveda najpomembnejše, da v bistvu ti otroci trenirajo iz srca, tudi za svojo dušo in seveda posledica tega je pa potem tudi ta zbirka medalj in pokalov.